Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Zagotovo ste zasledili novo težavo, s katero se soočajo predvsem lastniki objektov okoli surovine na Teznu, kajti tam so se pojavili ščurki, ki veljajo za izjemno trdovratne žuželke, ki se jih je težko znebiti. Seveda so pri surovini tudi plačali za deratizacijo pri strankah oziroma pri lastnikih teh objektov in zdaj sem pri eni od njih. Gospa Vida, torej velika težava se vam je zgodila zdaj, ne? Grozna, kaj velika težava, jaz sem še zdaj v šoku. Jaz sem že prejšnji teden, ko sem domov prišla, pa luč pržgala. Se mi je zdelo, da je tak samo nekaj fuf naredilo, pa zginilo. Smislila sem je malo blede, sem rekla, okej, nič ni. Ko sem pa spač šla po noči, nekaj me žgečkalo po nosu, pa tak nis vedla, sem si mislila, je pekolinca, da me zopet neki nahod lovi. Te pa, ko sem pihla, jaz tak na boku ležim, ko je zružilo po nočni omarci, sem mislila, ju, kaj te imam jaz to neko kič kuglo v nosu, ko imam vse tak trdo. Pol sem pa na vratu nekaj začutila, ko sem luč prižgala, ko sem jaz kričat začela. Toti oklepniki so samo bežali na vse strani. Ampak vidim, da pa imate tu gospoda tudi, ki je prišel z deratizacije. Ja, to sem pa najbolj hvaležna. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Ja, dober dan, zdaj neke botelke pa torte ne naročevat, pa juhuhu, Ferdo je tu, vse bo zdaj pobil deratiziral, ker to ta vojna na dugi rok ne može biti. Kak to mislite? Ja, ne moreš, čurek je na koncu zmagovalec, jaz lahko živali uničim, to so tanki. Ne morem pa jajčec in ko enkrat to not, ko se naredi, komu paše, to na vsake toliko cajta, sicer bi nam to moglo pasati, samo v tem primeru, čute, mar se kaj pučem ščurki, pa se mi gabijo sploh potem, ko sem na surovini bil. Ker to pa je nekaj, to pa vojska, veš. Organizirana, to še nisem videl. Tu ne, tu v knjigah, ja, ko smo imeli tote vaje, tu pa ne. Kaj toliko jih je? Še več, to po moje hodijo po noči kegla, tu v Srajka. Ligo imajo, toliko jih je. Če ti lahko malo karikiram. In to na dolgi rok to atomsko bombo preživi, tako da to, zdaj ne vem, ljudi so hiše prodali, zažgali, poderli, nove zidali, pa še vedno prišel, pa se smeja vun, tako da, veš, to ni, ne. Torej, resen problem je to. Pa seveda, kaka želva, stari moj, pa kaka želva, če ena, ščurki, štivijo to, zdaj, ko se ščurki začnejo. Pa kaj bi lahko kaka bolj spodbudna beseda padla mogoče? Ja, lahko, gospa, jutri se evropsko fuzbalo začne. Zdaj pa grem po špricu. Dobro, do naslednjič zdaj bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.